Kje ste? Nekaj časa se nismo videli, pripravil sem nove zadeve za novo sezono, dela je ogromno in zdaj vam predstavljam eno od največjih pridobitev za to sezono, oziroma dve velike pridobitvi sta in zdaj vam jih bom tudi tukaj razložil. V glavnem, selam se v nove poslovne prostore, oziroma prej sem delal veliko doma, s tem sem se prejmo kolegu, zdaj sem se odločil, da gremo korak naprej, da bo to nova pridobitev, da ustvarimo neko pravo delovno okolje, da iz te pisarne naredim bed laboratorij. Kaj konkretno je to, boste lahko videli v naslednjih tednih, mesecih. Malo počasne gre, naročil sem v Momaxu, to moram vam povedati zgodbo, v Momaxu ful oglašujejo neko novo spletno trgovino, jaz ful red ne kupujem v Momaxu, ampak zglede spletnega nakupa pri njih sem pa kar malo razočaran. Naročil sem dva stola pa dve mizi, nič posebnega. Mizi, masivni mizi, dva stola, pisali direktorski stol, bo mi všeč. In sem naročil oba stola. In kaj se zgodi? Napiše mi, da jih bom dobil čez 3 mesece. Spletni nakup, a ni to varianta, da pohitri zadevo. In sem bil zelo razočaran, tako da sem jih pol preklical, šel iskat nova dva stola, mize pa prijeta, mislim, da čez teden ali pa dva. V glavnem, ima veze, bote videl, kako ta bed laboratorij raste, kjer se bom večkrat javil praktično vsak dan in komu sem faca, komu sem všeč, mu bom rekel še bolj, ko boste videli, kako je doživljen, ko spremljam tekme, koliko jaz nalim, skratka, ful enih emocij, ki so zelo zabavne, boste lahko spremljali praktično vsak dan. Komu pa pač nisem všeč, pa jebi ga. Pač nisem všeč, mu vredno še bolj ne bom všeč in niti noče mu biti všeč, tako da če me ne marate, ne me gledati, oziroma ne so primerovati z mano. Pred njim je bil nov let, sem rekel, da vam bom posebej prav voščil vsem skupi, sicer sem eno čestitko objavil, ampak se hvala še eno. V novem letu vam želim eno res uspešno, zdravo, lepo in predvsem srečno leto 2019. Kaj to pomeni srečno leto? To ne pomeni, da imate veliko srečo, ker ne računate na srečo. Kdor ima pamet, kdor ima znanje, bo že čas pokazal, kdo dobro dela in kdo je priden. In kdor je priden, bo zato tudi poplačan. Skratka, s tem, kaj vam rečem, da bote srečni zaradi sebe, delite na sebe, ne se obremenjevati z drugimi, ne se obremenjevati s sosedom, ne se obremenjevati z mano. Delite na to, da se bote vi dobro počutili zaradi sebe, ne zaradi drugih. Tako da res vam želim eno uspešno in srečno leto 2019. Skratka, ja, če za Momaxom nisem zadovoljen, sem pa zelo zadovoljen mimo vrste. Mimo vrste ne moram verjeti, včeraj sem naročil televizor, tak televizor in že danes sem ga šel iskat. Tako da tukaj bomo ustvarili res eno tako, mi sicer je mehna pisarna, mislim mehna, relativno mehna, ampak... Delovno okolje je, kakorkoli obrnemo, zelo pomembno. Glavna pisarna je dosti velika za dva. Sprav, kdo je drugi poleg mene, to je človek, ki želi ostati anonimen, ampak sem si enostavno rekel, da sem vršel nekak na ta nivo, da ne zmorem več vsega sam. Rabim pomoč. In kdo si zna priznati, da rab pomoč, se mi zdi, da je neke vrste zmagovalc. In skupaj močmi, jaz in ta druga oseba, bo prepričan sem v tenisu in po ostalih športih, lahko zadevo dvigala še na višji nivo. On je zelo dober v teniških stavah, ima izkušnje, kar se tiče tenisa in bova skupaj res, po moje, da zboljšala na vseh frontah rezultate. V glavnem ni to tisto, k mulci doma ali pa kdorkoli, pač mama mu plačuje internet, pa je že stavni svetovalec, pa stavni mojster, pa ne vem kaj. A mu delo prej stavno listo, pa nekaj na hitro poklika. Res, delam na kvaliteti, zdaj, evo, 17. januarja bo 10 let, odkar sem jaz prvič pršel na Facebook, oziroma edinkrat pršel na Facebook, ker se nikoli nisem odstranil, vedno sem bil prisoten z istim imenom, naprimkom, nikoli nobenim fake profilom, ne vem kaj. In kdor me spremlja, kdor opazuje vid, da se iz leta v leto vlaja neke nove stvari, da se izboljšuje zadeva in uporabniška izkušnja in rezultati. Tako da napredujemo in letos je pa čas, da naredimo res en zelo velik korak naprej. Kaj vse pripravljam, boste videli. Prva stvar je to, da se bomo več videli, več slišali. Probamo dati čim več znanja,
tako brezplačnega, kot se vidi, nadgradnja v smislu plačljivih storitev. In nobenega neč ne vsiljujem, nobenega neč ne preprečujem, če misliš, da ti lahko pomagam v športnih stavah, izboljšam tvoje rezultate, veš, kje najdeš moje svete, pa namenoma in zdaj ne bom omenil, da ne bote rekel, da skoro samo delam reklamo. Skratka, nekako je to, kar sem želel povedati. Ja, zelo pomembna je še ena stvar, in sicer kar se tiče skupine Združenja slovenskih stavničarjev. Že jutri bom objavil en zelo zanimiv video, kjer predstavljam novosti, ki jih bomo vedeli od ponedeljka naprej. Prihaja ful ene interakcije, ful ene zabavnih stvari, lahko boste mi grede tudi zaslužili, brez vložka, brez plačila. In res se splača spremljati tudi to našo skupino, kjer se bom potrudil, da dvignemo nivo res vsaj za en, če ne celo dva koraka višji in vsi skupaj zaslužimo več denarja, brez plačila, brez paketov in tako naprej.